Čas je, da končno zmontiram Reolink kamero v svoj studio. Če vas zanima, kaj prej v škatli, kaj vse ta kamera ponuja, pejte na moj TikTok, tam sem naredil unboxing, mi bomo danes to samo zmontirali. Danes je z mano Jakob, ki mi pomaga pri snemanju tega vloga, oziroma how to, se ne vem, kako bi sploh to definiral. Zakaj? Zato, da se jaz fokusiram pri montaži te kamere, da slučajno ne bom kaj za... Ampak preden se lotimo montaže kamere, jo treba najprej skonektati s telefonom, z aplikacijo. Ker ko jo enkrat zmontirate na strop, bo veliko težje jo povezati z aplikacijo in porihtati nastavitve. Tako da bomo mi to naredili, preden se lotimo samo montaža. Ta kamera načeloma je samostoječa, jo lahko položiš na poličko. Če pa nimaš te možnosti, dobiš pa še ta nastavek, katero našaufaš in ti pol dol visi. Jaz jo ne bom montiral na ta nosilec, ampak jo bom postavil samo tam gor, da bo lepo gledala na cel studio, bedela nad cel studio. Tako. Ampak najprej jo moramo dati na elektriko in jo preklopiti in spariti z aplikacijo. Ko je že Nikola rekel, meni je dovolj toliko dolg kabel. Ta kamera je namenjena tudi z zunanjo uporabo, sicer pod streho, ampak mi bomo imeli tu v studiu, tako da zaradi tega so taki vodotesni pokročki, da voda ne pride med kontakte. Evo, gremo jo konektati. Najprej odpremo Reolink aplikacijo in kliknemo Add New Device. Pod kamero imamo QR kodo, katero poskeniramo. Welcome to Reolink. Please install Reolink app. Welcome to Reolink. Please install Reolink app and scan the QR code on the camera. The camera is connecting to your router. Please wait. Okay. Connection to the router succeeded. Jej! Welcome to Reolink. Kakor ste videli, je setup kamere enostaven. Sam sledite navodilom na aplikaciji in ste ready. Avtomatsko je kamera spet narobe obrnjena, tako da bomo zdaj to zamenjali. Jakob, vidim te. Dejansko smo zdaj s tem zaključili, kamera je skonfigurirana, priklopljena na aplikacijo, tako da zdaj jo pa treba dejansko fizično namontirati. Let's go. Ker bo kamera tam gor in tam gor nimam električnega priključka, tukaj imam pa samo dva, in nočem, da mi kamera zasede, bom najprej ta razdeljivec prišaufal na steno. Ne, da nisem majster, tudi nerozen sem. Ne me smemo toriti, ko pobiram stvari. Tu ne gre nikamor. Razdeljivec sem prišaufal na steno, tako da to je vse ok, ampak sem ugotovil, da je verjetno ta kabel prekratek, da bi šel od razdeljivca gor do stropa. Hvala Bogu, Reolink zraven da še te podaljške, tako da bomo verjetno tega mogli uporabiti. Gremo po lojstri gor. Jakob, snemi tu, ker če slučajno padem, da ima vsaj dober kontent. Jaz, hvala Bogu, nisem narejen za delo na nižinah, na višinah sem pa rečemo, ok, si ne rabim tukaj visoko. Jaz sem malo višji od Jakoba, Jakob je mogel do konca zlezti gor. Ok, kamere bi dali recimo tukaj, pa da zdaj vidimo, ali pride razdeljivec doli do... Like a glove. Ne bomo rabili podaljška. Zdaj najprej preverimo, če je kamera na dobri poziciji. Mislim, da ta pozicija kamere ne bo ok, ker se ne nagne dovolj, ne vidimo preveč dol, tako da ta dejansko kamera je narejena, da je idealno, da je obrnjena na glavo navzdol. Dejansko bom jaz mogel ta nosilec tako našaufati in pol kamero tukaj dati. Vedno vse prav pride, vsi vijaki, ki jih ne vrže stran, ti enkrat prav pridejo. Tam iščem mene bolj primerne vijake, kakor tisti, ki so bili priloženi zraven. Ok, bomo probali s temi dvemi, pa da vidimo, kaj bo ratalo. V najslabšem primeru bomo pač malo zakitali kakšno lukenco, pa kaj drugega uporabili.
Ok. Cool sistem. To našrofaš na dno kamere in pol tu sam slajdeš noter, tako da se ne rabiš zafrkavati. Cool. Še dobro sem tu pogledal preden se lotim to šrofati na strop. Here we go again. Problem je, ker sem jaz levičar. Aha. Malo pa mi gre. Ok. Drži, tu ne bo šlo nikamor. Zdaj pa našrofamo to ploščico gor. Evo, kamera je zahakljena. Ok, gremo vklopiti nazaj kamero, pa da vidimo, kaj smo uredili. Tako. Pa čakamo. Evo, se obrača. Človek rabi že oči, da bolje vidi na ekranu. In gremo zdaj PTZ. Dol pogledamo, evo, zdaj pa lepo vidimo vse. Kar je fajn pri tej kameri, je, da ima tudi zoom. Se pravi, jaz lahko rečemo, zdaj ne zoomam na Jakoba direkt. Rabi malo, da se fokusira. Ne vidimo še malo, da ne zoomamo. Mislim, da... Aha, clear. Ne štimaš tudi nastavitve, kakšna kvaliteta kamere je. Zdaj pa poglej v kamero gor direkt, Jakob. Mislim, da bi te prepoznali takoj in bi te objavili na socialnih omrežjih. Ne pridi prav vlomi v studio in odnesel več 1000 evrov vredne opreme in bi bila tvoja faca direkt gor. Evo, pa smo prišli na konc videa, kamera je zmontirana. Hvala Reolinku, da ste podprli mene in moj studio z opremo za nadzor. Zdaj pa kot na konci, kot vedno. Like, share, subscribe, tu mi ful pomaga, da priporoča YouTube pol še drugim uporabnikom moje videe. Mi pa se vidimo naslednjič. Čau. Jakob, pozdrav še ti. Aha.